Maruška Ratka je doktorica veterinarske medicine, pa nam bo danes povedala nekaj več o mladičkih. Če jih v kratkem pričakujete v vašem domu, bo njen nasvet zelo dobrodošel. Ko se odločimo za posvojitev mladiča ali nakup mladiča, se moramo pozanimati, ali je že bil razgliščen oziroma ali je že kaj dobil proti notrnim zajedavcem. Prav tako se moramo pozanimati, če je dobil kaj proti zunanjim zajedavcem. Najpomembnejša stvar je, da če mladiček še ni bil čipiran, moramo pridobiti mikročip matere, da ga lahko potem veterinar čipira in registrira. V Sloveniji je za vse kužke obvezno tako registracija kot čipiranje. Mladičke v Sloveniji cepimo prvič proti steklini med 12. in 16. tednom. Na to ga cepimo še 2 leti zapored znotraj istega datuma. Če smo dosledni pri datumih, lahko cepljenje proti steklini ponavljamo vsake 3. leto. Cepljenje proti kužnim boleznim ni obvezno, je pa zelo zaželjeno in priporočljivo. Zaradi vedno večjega ozaveščanja lastnikov o pomembnosti cepljenja kužnih bolezni je v Sloveniji že stalna praksa. Bolezni, proti katerim cepimo, so parvoviroza, kužni kašelj, leptospiroza, kužni hepatitis in pasja kuga. Mladički preko materinega mleka v prvih tednih življenja dobijo protitelesa, vendar ta odpornost hitro pade. Zato se po priporočilih Združenja svetovne veterinarske organizacije odločamo za cepljenje v 8., 12. in 16. tednu, če pa mati ni bila cepljena, pa že v 6., 10. in 14. tednu. Po zadnjem, 3. cepljenju, čez 1 leto ponovimo cepljenje, nato pa ponavljamo samo cepljenje proti leptospirozi, za vse ostale kužne bolezni pa vsake 3. leto. Vsekakor moramo omeniti leptospirozo, ki je zelo nalezljiva bolezen in je tudi zoonoza, kar pomeni, da se prenaša iz živali na ljudi. Dejansko so rezervoar bakterij Leptospira interrogans glodavci. Izločajo jo z urinom v okolje, zato jo največkrat najdemo v mlakah, stoječih jezerih, lužah. Na ta način se tudi pes okuži, naprimer, ko pije iz okužene luže, ima ravno takrat kakšne rance po gobčku zaradi palic in podobnega. V področjih, kjer je veliko leptospiroze, in to je v Sloveniji kar nekaj teh področij, in pri lovskih psih se za cepljenje proti leptospirozi odločamo tudi 2-krat letno. Pri mladičkih in tudi pri odraslih kužkih ne smemo pozabiti na notranje zajedavce in na zunanje zajedavce. Proti notranjim zajedavcem, kot so na primer gliste, moramo dajati tablete najmanj 4-krat letno, pri mladičkih pa celo večkrat. Zunanji zajedavci, najpogostejši so klopi, ki prenašajo resne bolezni, in pa bolhe, katerih slina lahko povzroči dermatitis, moramo vedeti, da se pojavljata oba parazita skozi celo leto. Na voljo imate tablete, ampule oziroma kožne nanose, ovratnice, tako da lahko sami izberete pri svojem veterinarju, kaj bi vam najbolj ustrezalo. Za mladičke moramo izbrati hrano za mladičke. Taka hrana vsebuje dodatne omega-3 maščobne kisline, ki so pomembni za razvoj vida in možganov. Prav tako taka hrana vsebuje visoko kakovostne proteine, ki so pomembni za razvoj in rast. Zadnja sestavina, ki je zelo pomembna pri hrani za mladiče, je kalcij, ki omogoča boljši razvoj zob in kosti.